To je prizor iz filma Šiška Deluxe, odvija se na Celovški ulici. In sicer glavni junak se s svojim dostavnim vozilom zaustavi in izvede eno tako foro z dvemi puncami v sosednjem avtu. Dan. A ste vi pico naročili? Kako ne? Če mi piše Rakuševa. Vse to Rakuševa. Ja, je, ja. A pa zgleda pomota, pa se bo pravičil. Jurido, Dej, če to ni skrita kamera, vzem pa pico. Ej, šefe, daj to pico, jo vzameva na vse. Pa pride. Pa je pa na hišo, kaj se tako simpatično. Na kar vozniki, ki so zadnji v koloni, začnejo trobiti in ona se na to odzove, tako da nabije muziko na glas. Ej, da te pa videl! In začne plesati. Pravzaprav prije do enega takega prizora, ki je bolj značilen za indijske filme, Bollywood. Ne vem, zakaj mi to sploh padlo na pamet, ko sem pisal scenarij, ampak kar naenkrat se mi zazdelo, da je bilo fajn imeti en ta bollywoodski prizor tudi v slovenskem filmu. Je pa tako, to je bil dokaj zahteven prizor zaradi tega, ker smo morali zapreti Celovško cesto, zapreti tudi to sosednjo, Rakuševo ulico. In seveda, naši asistenti so morali kontrolirati prehod ljudi, prehod avtov. Tako da ljudje niso gledali v kamere, tisti, ki niso bili naši statisti in niso vedeli, zakaj se točno gre, tako da so jih opozarjali. Fajn se mi zdelo tudi zaradi tega, ker smo to posneli pač v Šiški in je pravzaprav cela Šiška takrat vedela, da res snemamo film v Šiški. Ne? In je bil en tak prizor, ki se je v bistvu lepo usedel v ta vsakdan šišenski in tudi na nek način bil reklama za film. Bilo je zelo vroče, problem je bil tudi, ker je bil naš igralec precej zmačkan in je moral plesati, ne vem, ne 3-4 ure na 40 stopinjah, ko smo se že malo bali, da bo kolapsiral, ampak na srečo je zdržal. V bistvu ta prizor ima tudi nekako funkcijo sprostitveno v samem filmu. Ko se določene zgodbe odvijajo, rabi vsak film neko pauzo, kjer se lahko gledalec oddahne, se malo sprosti in ta plesni prizor bollywoodski ima tudi to funkcijo v tem filmu, da se človek malo stavi, malo poveže vtise do tega hipa v filmu in se pripravi za nadaljevanje filma.